Ali ste se kdaj vprašali, kako na internetu prodati več? Jaz sem se to spraševal v 2018 letu, ko mi je prijatelj priporočil Žana Nekrepa, digitalnega strokovnjaka. Žanom sva štartala poskusni projekt in moram reči, da Žan je že takoj na začetku presegel svoje obljubljene rezultate in ne samo to. Tudi ceno, katero je rekel, da bo, je znižal. Jaz sem bil zelo presenečen. Z Žanom sva še nekaj projektov kasneje speljala. In za Žana lahko rečem, da je izjemen genialec, da je izjemen networker, da je izjemna oseba, ki je ciljno usmerjena in da je z njim čudovito sodelovati. Če si želite prodati na internetu tudi vi več, potem se povežte z Žanom Nekrepom.